En lep dober večer vsem, vas pozdravljam na nocojšnjem predavanju iz, kako smo že rekli, da je to ponedeljkova Holistično večerna, razumevanje. ne, ponedeljkova večerna šola, heritološka večerna šola. Tako, te prosim, Jelka, če kar začneš. Ja, temo ste dobili tudi v obvestilu, tako da bomo kar začeli. Je pa res, da je tale moj prispevek je nekako, čakaj, sem, da pravim pravo. Najdem tukaj le, dobro ne bo. Ne, to nisem prav odprla, to je drugi del. Moram Kaj nič zmanjšati. hudega, bomo Ja. potrpeli. Ja, tole sem jaz. Zdaj, da gremo na začetek. Zdaj, ta tema je, kot boste videli potem iz nadaljevanja, pravzaprav sem jo že kar pred nekaj časa obdelovala in predstavila potem tudi na enem mednarodnem srečanju. In sicer takrat, ko smo tako na ravni Evrope, pravzaprav Sveta Evrope, kot potem naknadno po letu 1718 tudi v Sloveniji, pripravljali strategijo kulturne dediščine. Verjena, ti se spomniš, ne, da smo potem to strategijo dejansko tudi Smo zaščitili, jo ne, leta speljali. 19. To je bila ena delovna skupina, ki je ministrstvo imenovalo, in smo pripravili to strategijo, ki je potem tudi vlada sprejela konec leta 19, ne, in je veljala pravzaprav od leta 20 do 23, ne, dejansko bi se že ta reč iztekla, ampak je pa ministrstvo lansko leto še pod prejšnjim ministrom sprejelo nov nacionalni program za kulturo, s katerim smo pravzaprav dosegli to, da smo podaljšali to strategijo slovensko do tistega datuma, ko velja tudi nacionalni načrt. Je pa tudi resno, da se je ta strategija, naša slovenska, zaenkrat uporabljala predvsem kot podlaga za pripravo programskih dokumentov za Evropsko unijo, ne, kjer je šlo za financiranje. Predvsem, ne. To se pravi, program za okrevanje odpornost in pa tudi ta kohezijski program za redna kohezijska sredstva, ker Evropa zahteva, ne, da imajo vsi predlogi, ki jih potem tudi Evropska komisija vključi in financira, za seboj neke strateške dokumente. Ne. Tako da vsaj v tem delu je mogoče ta strategija bila koristna, ne, medtem ko v tej širini, kot je bila zastavljena, pa to se lahko enkrat drugič pogovarjamo, pa seveda še zdaj, če ni bila. A ti kaj veš, Verena, se na področju muzejev karkoli to, kar smo takrat dorekli, Ne, spominja? prvič, absolutno nisem o ničemer obveščena. Občasno zvem kaj od Jane, ker Jana je v teh komisijah, ampak nekaj trenutno jaz mislim, da res vse nekako stoji, vključno z pozivi, recimo društvom in tako naprej. Tako da, Ja, kako jaz tudi slišim to, da zdaj govorijo na ministrstvu, da bojo pripravili nov nacionalni program za kulturo. no, krasno, če imajo vse to drugo pošlihtano. Slišala sem Ja. edino to, da so prišli tudi na Ptuj in da je Ptuj dobil direktivo, da koliko že v enem mesecu pripravi vsebino novega muzeja in tako naprej. Arheološkega, ne? Tako da ne bom, no comment. Ja. Okay. Skratka, to je nek pristop, ne, ki smo ga takrat že na ravni Sveta Evrope zavzeli, ne, ko smo se lotevali priprave evropske strategije. In sicer je treba dediščino gledati celostno, ne, ali holistično, kot se tudi včasih reče, ne.
In to dejansko tudi je v resnici. Ne? Vse večkrat, ko smo govorili o tem, kaj pomeni dediščina in kakšen je njen pomen, na katere dele družbene stvarnosti in posameznikovega življenja dediščina tako ali drugače vpliva ali je vpletena noter, vidimo, da je to pravzaprav izjemno široko polje. Ne? Če gledamo stališče recimo ministerskih resorjev, ne, ki bi morali biti poleg ministrstva za kulturo nekako zadolženi za teme, ki se tako drugače dotikajo dediščine. Vidimo, da je pravzaprav popolnoma vsa ministrstva, ne, vključno z ministrstvom za obrambo, ne, ki je, ima tudi zdaj že nek oddelek za vojaško dediščino, ne. Pa tudi sicer je ministrstvo za obrambo zadolženo za izvajanje recimo Haške konvencije, ne. Zdaj veste, kaj to je Haška konvencija, ne. Ali pa recimo za obrambo oziroma preprečevanje naravnih in drugih nesreč in sanacija po nesrečah, ne. V zadnjem času tudi zmeri bolj se kaže, ne, da je tudi pri ministrstvu za zdravje, ne, bi dediščina imela lahko kar lepo mesto, ne. Takrat, dokler sem bila še na ministrstvu, smo dosegli to, recimo, da smo skupaj z ministrstvom se lotili upisa babištva na UNESCO seznam nesnovne dediščine, ne. Tako da skozi take projekte potem se pokaže, ne, da so dejansko te povezave izjemno močne. Ne. Pa se, kot rečeno, ni resorja, kjer ne bi tako drugače bila tudi dediščina lahko prisotna. Ne. Zdaj recimo zadnje čase vem, da je velika drama s tem, z sanacijo gozdov na Krasu, ne, po požaru, kjer je ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo oziroma gozdarska zbornica samovoljno pravzaprav sprejema neke sanacijske ukrepe, kar bo pomenilo, da bo kulturna krajina Krasa bistveno spremenjena. Kaj oni načrtujejo tam, to je, ne vem, če ste že kaj slišali o teh načrtih. Ne. Požarne preseke, ki bojo široke 50 metrov in to na 200 metrov, ne. Letališča za helikopterje in manjša letala na zelo na gosto, ne. Da ne govorimo še o drugih zadevah. Skratka, malo sem morala pojamrati. Ne vem, govorili smo že na prejšnjem predavanju, ne, kako je, kateri so vsi igralci na področju kulturne dediščine, ne, in to pravzaprav ponavljam malo drugačni obliki še enkrat, ne. Zato imamo vse te veje družbenega življenja, ki neposredno so vpletene v našo dejavnost, ne. Še posebej, kadar gre za konkretne projekte. Zdaj bomo, danes bom jaz govorila predvsem tudi o tem, kaj pomeni delo z dediščino na projektni ravni. Ne. Po eni strani smo rekli, strategija, ki je pomembna za to, da se glavne smeri določajo, ne. Ampak potem, ko se pa snujejo projekti, ne, pa v različnih vrst, o tem bomo tudi v nadaljevanju nekaj govorili, pa moramo imeti pred očmi dejansko tole celoto. Ne. In to tudi seveda velja pravzaprav za tudi druge vrste projektov, da na enak način morajo tisti, ki se lotevajo takih nalog, imeti pred očmi širšo sliko. Zdaj, to, kar je pri nas še posebej težavno, ne, je, da je v naši družbi obstaja še zmeraj, še to mogoče zdaj uvodoma, ne, tukaj govorim o kulturni dediščini in tudi o naravnih vrednotah. Ker če gledamo to
Področje gre za celoto narave in kulture. Ta delitev med tema dvema sferama je lahko kontraproduktivna in zmeri, kadar se lotevamo zadev v zvezi s dediščino, moramo imeti pred očmi tudi to, kar je širše okolje, kar je narava. In če govorimo o tem, kako lahko rangiramo težave, s katerimi se bomo zmeri srečevali na področju dela z dediščino, je, da je treba predvsem se lotevati zadeve na sodoben način, to se pravi, da pri identificiranju, vrednotenju in interpretiranju upoštevamo širšo skupnost. Po eni strani interdisciplinarnost, kadar govorimo o strokovnem delu, po drugi strani pa tudi o vključevanju širše javnosti, kar pomeni seveda demokratizacijo dela z dediščino. In potem seveda, da tako strokovnjaki, najprej strokovnjaki, potem tudi javnost, se zave, da je dediščina pravzaprav po eni strani nosilka kulturnih vrednot in s tem daje možnost za identificiranje, za samopotrjevanje in tako naprej, ampak tudi, da ima tudi razvojni potencial, da je vir, ampak ne samo v ekonomskem smislu, ampak tudi v smislu razvijanja teh vrednot, in grajenja kakovosti življenja v določenem okolju. In še to, da je dediščina po eni strani spodbuda za ustvarjalnost, ker daje neke vzorce, pretehtane načine izražanja, ki pa jih je zmeraj mogoče nadgrajevati. To se pravi, da ta ustvarjalni vidik dediščine je pravzaprav nekaj, kar se je v tradicionalnem svetu dogajalo nekako spontano. Danes pa moramo na te stvari posebej paziti, in biti odprti tudi za to, da se dediščini na ustvarjalne načine lahko nekaj dodaja, nekaj spreminja, in s tem jo ohranja bolj živo. Kaj nas motivira, in to je potem mogoče te motivacijske cilje vključiti tudi v naše delo, recimo z javnostjo, je po eni strani to, da moramo mi kot strokovnjaki se zavedati, da je delo z dediščino nekaj, kar nas notranje izpolnjuje, in da enako velja potem tudi za vse tiste, ki neposredno sodelujejo v teh projektih. To je prav, da s tem prispevamo, delamo neka dobra dela, in na ta način si širimo krog podpornikov oziroma tistih, ki lahko konstruktivno sodelujejo z nami. Tako da je to zelo, zelo pomembno, da znamo pri sodelavcih in pri širši javnosti zbuditi ta občutek, da je to nekaj dobrega, da je to nekaj koristnega, ne samo z tega materialnega stališča, ampak stališča razvijanja in ohranjanja vrednot. Enako velja za naravo. Zdaj, kaj pomeni interdisciplinarnost? To je nekaj, kar vemo že nekaj časa, to ni stvar, ki bi zrasla v naših glavah šele v zadnjem obdobju, ampak vsekakor se pa ta krog strokovnih sodelavcev, ki jih moramo pritegniti pri našem delu, kar naprej širi. Prav, skupna tema vseh teh strok pa je vrednotenje, prostora, širšega prostora,
interpretacija in komunikacija teh vrednot, potem pa obvladovanje konfliktov, ne, usmerjanje pozitivnih idej v neke dobre končne učinke, ne. Kar vse skupaj, ne, pa mogoče še kaj drugega, jaz sem tukaj bolj nametala te zadeve, pomeni, da udejanjamo načela celostnega ohranjanja. Zanima me, tukaj ima kdo še kakšno idejo, kakšni profili recimo naj bi še sodelovali pri delu z dediščino? No, kusto se imaš, ne? Tako da, Ja. ja, tako da vidim. In si veš, najprej pomislim. Ja. Beruflih bešedik se temu reče, Ja, ja, ja. ne? Ne, zoologi, pedagogi, No, geografi. ni, recimo, ni antropologov noter, ne, zaradi tega, ker Ja. pri nas je etnolog ali pa antropolog, ne vem, on. Sociolog verjetno tudi zelo blizu, Ja, ja, ne? ja, Zelo tudi, blizu tudi. najbrž. Ja. A lahko Lahko, ja. mogoče, jaz bi rekla, mogoče pa psiholog, no. Ja, tudi, ja. V smislu PR, no, v Ja, smislu ja. nekdo, ki komunicira z ljudmi, ki ve, kako gladiti te konflikte, ne. Ker dejstvo je, če pridejo ljudje z zelo nasprotnimi mnenji na neke sestanke, nikoli noš nič dosegel, ne. Ja. In v bistvu moraš imeti neke sorte mediatorja, no. Ja, mediatorji so Tako nekako. prvotni Ja, tako sodelavci. nekako. Ena taka ključna oseba, mogoče skoraj da edina, Ja. ki je konec dovoljena imeti zadnjo besedo. Ja, to se mi zdi res dobro, ja, mediator, Ker finančno. to recimo v Italiji dostikrat imajo tudi zato, ker se drugače nikamor ne pridejo, ne? Ker vsi pač Ja. nekaj drugega govorijo in tulijo in je to zelo kontraproduktivno. Ja. Bom še dodala tole noter. Ja. Hvala za. Ja, samo tako, no. Super. No, ker itak je vse tukaj, mediacija je noter, ne, že na nek način obvladovanje konfliktov, ni pa, Posegli za to, mi je ja, prišlo. ni pa strokovnjaka posebej za to. No. Ker če pa ne, če pa se ta krog zoži, ne, samo na recimo arheologe, pravnike, pa ne vem kaj še, ne, potem pa morajo ti prevzeti pravzaprav vlogo vseh ostalih. Kar je pa lahko zelo naporno. Ne? Seveda. No, zdaj, kje so recimo v zadnjem času se tudi na ravni Evrope pojavil ta pogled, ne, ki je vizualiziran tukaj skozi te presečne, niso krogi, pač neke druge oblike, se to ni važno. S katerimi so hoteli avtorji pokazati, ne, da je v kaj vse je vpeta dediščina. Ne. To je ena publikacija, tukaj Heritage Counts for Europe, ki je nastala na pobudo Evrope Nostre. In je tudi Slovenija takrat sodelovala, vem, da je Danijela Tomšič je bila v tej skupini. Ne. A ni tudi Koželjeva bila? Ne, tukaj ne, tukaj Aha. ne. Tukaj je bila Danijela, ko boje so. No, skratka, so tudi neki nacionalni primeri noter, ne, in nekaj malega je tudi po Sloveniji. In tukaj je bilo mogoče prvič nekako postavljeno to, ne, da je dediščina pravzaprav umeščena na preseke teh štirih velikih sistemov, ne, in da vse skupaj seveda prispeva potem k trajnostnemu razvoju. Ne. Poznate pa to, ne, da je ta, lahko rečemo, teorija trajnostnega razvoja, ki se je začela uveljavljati leta 1989 za eno konferenco v Rio de Janeiro, postavlja pravzaprav trajnostni razvoj na tri stebre, ne, ki se morajo med seboj nekako uskladiti ali pa podpirati en drugega, in to je okolje, ekonomija oziroma gospodarstvo in pa družba. To so ti trije stebri trajnostnega razvoja, ne, in od takrat naprej pravzaprav se je zmeri
ponovno nekako vrtelo, kam pa sodi kultura, ne? Oziroma kulturna dediščina znotraj tega, ne? Del katerega stebra je, oziroma ali ne bi bilo pravično in dobro, da bi še četrti steber uveljavili, to je steber kulture, ne? Pa nikoli ni prišlo do tega, da bi na mednarodni ravni nekako bil ta koncept sprejet, ne? Samo mimogrede, ne? Zdaj, lansko leto sem bila članica ene delovne skupine pri Evropski komisiji, ki je imela za nalogo pripraviti neko poročilo o udejanjanju trajnostnega razvoja na področju kulture. In tam je tudi bilo sprejeto neko to, na koncu to poročilo, s katerim pa jaz nisem precej zadovoljna, preveč zadovoljna, ker smo se na koncu zapletli sem v zeleno, pa v okolje, pa vire in ne vem kaj, jedro tega smo pa zgubili, ne, da je zapravo kultura tako kot je tukaj recimo predstavljeno, kultura in kulturna dediščina sta del vseh treh stebrov, ne samo enega. Dobro. No in to, ta koncept malo drugačnih treh delov, ne, tukaj so se imenovali stebri, ne, tudi, ampak je bil uveljavljen potem pri tej strategiji za 21. stoletje, strategija kulturne dediščine za 21. stoletje iz leta 17, ne, kjer so pa tri ti stebri se imenovajo society, sustainable development oziroma development je D, knowledge je pa K. Ne. Skratka, in ideja tega pristopa je seveda, ne, da je dediščina del vseh teh treh stebrov, ne, ampak da je poleg tega na tistih področjih, kjer se dva stebra med seboj srečujeta, so te naloge še toliko bolj pomembne za razvoj in družbe in znanja in ekonomije. Tako da tam, kjer prihaja pa do preseka vseh treh stebrov, ne, ti projekti oziroma te aktivnosti so pa pravzaprav najbolj v centru, mora biti v centru našega zanimanja. No, zdaj malo drugačen prikaz, ki je tudi malo starejši, vidite, tudi je letnica 2004, bilo pa nekaj, kar sem jaz delala takrat tudi za Evropo Nostro, ne, in sicer nekako sem poskušala se vtegniti na naslednjih slajdih še razdeliti, čeprav, kje je težišče, na katerem naj slonijo pač naše prizadevanja, ne, in tukaj so v središču so vrednote, ne. Potem je to, kar smo že prej videli, da je dediščina trajnostni razvojni vir, ne, da je dediščina tudi gradnik pestrosti in ustvarjalnosti, ima to ustvarjalno komponento, da je nosilec identitete in da moramo si posebej prizadevati, ne, da uveljavljamo pravico dostopa do dediščine, to se pravi, in aktivne udeležbe vseh deležnikov oziroma javnosti na splošno. Ne. To je nekaj, kot vidite, že sem jaz nekako zasnovala pred 20 leti, ne. To se je potem deloma uresničilo v evropski okvirni konvenciji Sveta Evrope o vrednosti dediščine za družbo iz leta 2005.
In potem na to še več kot 10 let naknadno v strategiji. Ne. No, to je pa recimo, kaj so prednosti vključevanja. Ne bomo šli za vse, ampak pogledati v detalje, samo da vidite, da sem si jaz zmeraj prizadevala videti zadeve v neki, po eni strani schematski obliki, v obliki nekem grafičnem prikazu, ne? Ampak hkrati pa s tem poskušala zajeti tudi celoten diapazon tega, na kar moramo biti pozorni. No in zdaj seveda, če vse to nekako združimo v eno, ne, potem rečemo, da je pa še prevedemo nekako tudi v jezik, ki ga razume Evropska unija zadnje čase. Ne. Recimo teritorialna kohezija je ena taka krilatica, ne, ki spremlja naše delo že 30 in več let. Ne. Za nas, jasno, to pomeni, ne, da je dediščina zmeraj vpeta v nek prostor, ne, tako ali drugače, ne, in da je lahko ravno skozi to svojo vlogo nekako pomnika ali pa gradnika neke socialne in prostorske strukture, ne, da ima velik, velik potencial. Ne. Ravno tako dediščina kot narativ, ki ga lahko uporabimo pri vzgoji, ne, bodi si te formalni, bodi si tisti neformalni, ne. Da je dediščina tudi vir znanja, ne, in s tem tudi inovacije, ne. Ker znanje, kaj pomeni znanje? Znanje pomeni ravno to, ne, da na podlagi tega, kar smo ali mi doživeli, ali pa celo, kar nam je bilo predano, ne, v taki ali drugačni obliki, ponotranjimo, ne, kot posameznik, ali pa kot skupina, ali pa kot skupnost, in iz tega naredimo pravzaprav nek korak naprej. Zdaj sem ravno začela brati eno knjigo, ki govori o tem, kakšna je razlika med tradicionalno kulturo in našo sodobno kulturo. Tradicionalna kultura je zmeraj temeljila na posredovanju znanja prejšnje generacije na nove generacije. Zdaj se pa to vse skupaj spravilo na internet, pa v knjige, pa v neke tudi v muzeje končno, ne? In je ta življenjski način podajanja znanja in nadgrajevanja, ne, pravzaprav prekinjen. Ne? Tudi ko v šoli, ko se otroke učimo, ne, se vse preveč uporablja to, da morajo brati tekste, da morajo izpolnjevati neke testne naloge. Ne. To, kar je pa včasih bilo, pa je bilo mogoče tudi duhomorno, ampak recimo učenje na pamet, ne, tega pa praktično ni več. Ne. Zato, ljudje smo izgubili to sposobnost memoriranja. Zato, ker že pisati ne znamo več. Ne. Ja, to se mi zdi blazno zanimivo, Jelka, če smem tukaj pripomniti. Nekaj, jaz sem bila izredno, verjetno ti veš kot umetnostna zgodovinarka, ampak jaz sem bila zelo presenečena, ko sem odkrila seveda tudi knjige, ki obstojajo o tem, o srednjeveškem in antičnem načinu gradnje spomina, ne? Ko ta teater memorije, kot se kasneje potem tudi imenuje, in skušamo zdaj pravzaprav to posnemati. In to znanje, ker dejansko pravzaprav je izredno pomembno,
da povežeš stvari, ki so, in jih nadgradiš, kreiraš novo znanje. Ne? In v tem je pravzaprav ta na eni strani plodnost, kreativnost, ne? Na drugi strani pa pravzaprav posekanost, ne? Ki je nekontekstualna, je brez povezave z okoljem. Spomin je pa vedno povezan pravzaprav z okoljem, s tradicijo, ne? Kot ja, oprosti. Ne, seveda. Mislim, kupila sem si to knjigo zdaj v prevodu, ne, saj sem že prej imela Rogerja Scrutona. Aha. Ja, ker. Si lahko, ker jo imam v PDF obliki, jaz zmeraj si kupujem PDF knjige. To je moja hiba, da grem iz tradicije ven. Ja. No, zdaj, to je samo na drug način povedano, to, kar sem v prejšnji shemi želela poudariti, ne? To je prav prostor oziroma okolje naše, ne? Zmeri celota, ljudje so ga zmeri dojemali kot celoto. Ni bilo ločeno na en sektor, pa drug sektor, pa ne vem, eno nalepko damo nečemu, pa z drugega konca pogledamo, pa damo drugo nalepko, ne? No in že to, recimo, dojemanje prostora, spoznavanje, kaj je v prostoru pravzaprav, kakšna je struktura, ne? Ko hodimo peš ali pa gremo s kolesom ali karkoli, ne? To je nekaj, kar nam noben 3D vizualizacija ne bo nadomestila, ne? No in seveda to pomeni, da moramo se zmeri postaviti v stališče tistega, za katerega recimo v projektu delamo. Ne moremo tega narediti drugače kot od spodaj navzgor. Se pravi, če pa gledamo, kakšne so lahko zvrsti tega, kar počnemo s projekti, ne? Lahko je to pač nek splošen projekt, ne? Kjer je dediščina vključena samo toliko, ne? Da daje recimo okvir za neko drugo dejavnost, ne? In to se pri nas še ne uveljavlja toliko, ampak na nekih primerih pa imamo tudi to. Take projekte, ki so dobro povezali neko investicijo, bomo pa na koncu pogledali na hitro tudi enega takega, in pa dediščino. Ne? Čeprav z eno potezo rešimo dva problema. Ne? Umestimo neko dejavnost, damo prostor in možnost, da se razvija, ne? Hkrati pa ohranimo dediščino. V drugih državah v Evropi, ne, kjer je dediščine lahko še bistveno več kot pri nas, je to nekaj vsakdanjega. V Združenih državah, kjer nimajo veliko dediščine, pa imajo prav posebne davčne olajšave, ne, za investitorje, ki namesto da bi zgradili nekaj na novo, uporabijo nek dediščinski objekt in ga namenijo za svojo dejavnost. Ravno obratno kot pri nas. Ne? Pri nas se financirajo tisti projekti, ki se potem za kulturne dejavnosti uporabljajo. Ne pa neka širša uporaba. Zdaj druga možnost, ne, ki se pa pri nas tudi že kar uveljavlja, je pa to, da se pripravljajo projekti z tako imenovanimi mehkimi vsebinami, ne, ker ne gre za investicijo v resnici. Ne. In kjer gre za to, da se preko dediščine pač doseže še neke druge smotre, ne samo, ne samo kulturne. In tukaj enako velja tudi za seveda za naravne znamenitosti, naravne vrednote. Prav,
Moramo upoštevati pa neka etična načela tudi, ne, pri tem, ker mislim, da nas dediščina ravno k temu spodbuja, ne, da jo uporabljamo etično. To se pravi, da moramo gledati predvsem, da so ti projekti taki, da prispevajo k blagostanju, ne, in ga ne pravzaprav ne rušijo, vračajo nekako dediščino ljudem, ne, se je bila vedno nekako namenjena za ljudi, razen neka elitna dediščina, ki je bila v zgodovinskih obdobjih lahko tudi nekako vsak slehernik ni imel do nje dostopa. To se pravi, da načelo ne škoduj, ne. To je tudi načelo, ki ga Evropska komisija upošteva pri dodeljevanju evropskih sredstev. Ne? To pravi, do not hurt. Ne? Ampak tukaj se seveda uporablja predvsem ta vidik ne škoditi okolju. Ne? Mi pa moramo gledati tudi seveda, da morajo biti ti projekti, ki jih peljemo, taki, da ne škodujejo sami dediščini, pa tudi tiste, ne delajo škode, ki naj bi imeli od tega nekaj eno korist. Skratka, tukaj je treba kar precej dobrih premislekov, ne, da naredimo nekaj na kreativen, inteligenten način in ne z neko šablono, kot da bi delali, ne vem, neko tovarno, ne, ali pa postroj nekega obrata. No, in zaradi tega se več glav, več ve, in tudi iz tega razloga je dobro, da sprejemamo odločitve skupaj, ne? Ker več, se pravi, jasno pa je, da ne smemo iti pa tukaj v neko razvodenelo demokracijo, kjer pa vemo, da potem ne pride zadeva nikoli do konca. To pravi, razumevanje celote, ne, konteksta, zavedati se, kako bo tudi po končanju tega projekta, to tudi Evropa v smeri zahteva, ne, pa smo mi mojstri v tem, da nekako, ko delamo načrte, to prikažemo, kako bo vse idealno, ne, ampak potem, ko pa se projekt zaključi, oziroma ko ni več evropskih sredstev, takrat pa se začenjajo težave. Taki razvojni modeli, taki načini upravljanja morajo biti zagotovljeni, ne, ki so vzdržni tudi na daljši rok. No in seveda tudi med sabo izvedbo projekta, pa tudi potem, ko je projekt zaključen, ne, moramo še zmeraj delati z javnostjo, ne. In šele na ta način seveda bomo lahko dosegli to, kar smo si želeli z ciljem. In kakšni so ti cilji? Prav, po moje, ne, to je samo moj pogled, ampak lahko bi pač nek drugačen vidik rekel, da je boljši. Ne. Prav, dediščina mora biti razumljena kot prispevek kakovosti življenja državljanov. In to ne sme biti samo neka floskula, ne? Ampak moramo tudi skozi celoten projekt dokazati, ne, da je temu tako. Ti podrejeni cilji so pa povečanje zavedanja o pomenu dediščine, spodbujanje demokratičnih procesov oziroma neke vaje v odločanju, ne, tiste skupine, ki je neposredno povezana z dediščino, ali pa potem tudi, ko projekt zaživi, za neko, da deluje za širšo skupnost. Zdaj, ti cilji tukaj so povzeti po
po strategiji, slovenski strategiji. Če se spomniš, Verena, ne, to so teh pet ključnih ciljev, ne, Se skupno. spominjam. Ja. To bi bilo zelo zanimivo, če bi šli recimo po tele schemi preverjati recimo Ja, te evropske projekte, ampak res te velike slovenske, ki smo jih delali. Se bojim. to so pa zdaj ti cilji, ki so po posameznih stebrih bili, ne? A veš, mislim, da nisem čisto vseh ponovila, ne? Pa recimo tole, pridobiti mlade, to je, kjer je bilo znanje, ne? Se spomniš, dvigniti raven znanj, veščin in tako naprej, ne? Tako da te stvari smo kar takrat naštudirali, ne? Mislim, da bi lahko še danes to podpisali, ne? Ja, Mislim, itak karkoli se dela, je treba graditi na tistem, kar je že bilo. No? Si ne predstavljam, da bi nova ekipa pravzaprav zdaj naredila, pa, kaj pa, a veš? ja, sej. Sej. Se naslanja na strategijo evropsko, a ne? Tako da tlele, Ja. jaz ne vem. Okay. Zdaj pa nekaj teh splošnih, ne, kako pripraviti projekt, to se pravi, da večplastne učinke, ne, to se pravi, to je ravno to, kar smo govorili, ne, pokazati, da bo tak projekt ne samo korist za eno področje, ne, ampak vsaj še za dve ali pa tri področja. Da je treba projekte imeti ne nekaj kot nekaj fiksnega, ne, ampak deloma odprtega, tako da se lahko prilagajajo, da je dobro financiranje doseči iz več virov, ne, ker če en vir ugasne, še zmeraj lahko vsaj deloma zadevo pokrijemo z drugimi viri. Treba je paziti, ne, da se pri Sloveniji, ki je majhna, ne, da se ne koncentrirajo vsi projekti samo v enih točkah, ampak da s tem razvijamo tudi ostale regije. Ne. Tudi to je, recimo pri teh kohezijskih projektih, vemo, da je kohezija razdeljena na dva dela, je Slovenija, ne, vzhodni in zahodni del. Vzhodni, ki je manj razvit, ne, dobi potem večja evropska sredstva. Potem so pa še posebne spodbude, recimo za mejna območja, ne, pa za visokogorska in tako naprej. Spravo, mi imamo nekako v naši razvojni politiki tudi te zadeve zapeljane v to smer, ne, da se krepijo tudi drugi deli Slovenije, ampak še zmeraj mogoče premalo. Ker ravno dediščina je, vsaj po moji oceni, ne, nekaj, kar zelo lepo je razporejeno po celotnem prostoru Slovenije. Tako, če pogledate materialno dediščino, to se pravi snovno, kot nesnovno, tisto, ki je vpisana v register. Zdaj, to sem že razlagala, da zdaj bo ministrstvo, ki je končalo ta projekt digitalizacija kulturne dediščine, v prejšnji perspektivi, to je bilo lani novembra, se je projekt zaključil, zdaj bo vse to na spletu dostopno, in bo na isti karti bojo prikazane vse zvrsti dediščine, tudi nesnovna. Manjka edino še premična, ne? Ja, premišljeno pa še manjka. To je pa največji trd oreh, jaz ne vem, kako bo to. Okay. No, tukaj pa zdaj seveda nekaj literature z tega področja. To je recimo tale Cultural Heritage Counts, imate na spletu, tudi lahko si pogledate. Inovativnost, ne, in kulturna dediščina, ena tema, ki jo je tudi Evropska komisija obdelala že pred časom. Tako da
teh virov je kar precej. No, tukaj imate pač linka na obe strategiji in pa to, kar je Evropska komisija pač dala na plano v zvezi z izvajanjem Evropske zelene zaveze, ne, na področju kulturne dediščine. Zdaj imate pa še celo vrsto tega, recimo ta bolj kreativni del dediščine, zaobsežen tudi v teh aktivnostih, novi evropski Bauhaus. Ne. To je kar živahno področje, tako da, če kdo želi, si gre lahko pogledati na spletno stran Evropske komisije, kjer so te zadeve objavljene. In to je to. Zdaj, imam pa še en krajši PowerPoint, odmah sem šla ven, Okay. kjer so primeri nekateri, tako da vidite na primerih, ne, kaj to pravzaprav pomeni. A da je za to najdem, no, sem zdaj vse skupaj si Safari. Ne. Zaprla sem. A ti še enkrat? Ne, moram jaz tvoj Aha. odpreti. Ja. V tem je problem. A so kakšno vprašanje zdaj s tem zvezi? Dekleta? Ja, tako da. A smem vprašati, katera že delala na pripravi kakšnega projekta evropskega? To je gotovo zate, Lucija, zanimivo. Verjetno pa tudi še za koga, ne? Kasneje. Ja, si sem imel o tem cel seminar, 2 meseca. O pripravi teh projektov, pa to sicer to je zdaj že. Ja, smo dobili eno specialistko z Rima, pa smo imeli prav to, pripravo dokumentov, na to komunikacijo, v smislu, da si pol pripravljen, da veš, kam pogledati. Ja, Ne? ja. No, sicer to je tako, ne, da je v smeri bolj zapleteno. Ne. Ja. Vsaka Ja. perspektiva, ki je neka čist nova pravila, si spomnijo, ne, in da je to čist druga Ja, zgodba kot sej takrat, zato recimo, pravim, ja. pred 15 leti. Ne. In je, Tako, in je. tako. Zato tudi jaz nisem šla v take detalje, recimo, kaj je danes, ne, ampak nekaj splošna načela, ki pa še zmeri veljajo. Ne. Ja. Tako da je Jeste. na to treba pač mogoče bolj biti pozoren, kot pa kaj drugega. No, tole zdaj lahko gremo še na hiter skozi te primerčke. Spet gre za obdobje v glavnem 7 do 14, ker takrat sem to pripravljala. Vmes je bila že druga perspektiva, ki zdaj je pa že tretja. Ne? Ampak vseeno, mogoče je to tudi za koga še zmeri ta tipologija, no, če rečem, teh projektov zanimiva. Ne? In sicer, tako kot sem prej namenila, prva vrsta projektov so tisti, ki uporabljajo objekte, ne? In ta druga vrsta dve, so pa tisti mehki projekti, ne? Mehke vsebine, zato ne in ne investicijski. Ne? In potem tukaj pa glede na vsebino. Ne? To zaprav glede na kompleksnost tudi lahko, ne? Na geografsko kompleksnost, na število deležnikov, ne? In pa na splošno stopno kompleksnosti. Ne? Ker tako je, ne, da imate recimo pri evropskih projektih običajno,
Temu se reče, Evropska skupnost deli sredstva na dva načina. En način je, da dodeli določeno kvoto državi članici, ki potem sama po nekih pravilih, ki morajo biti verificirane tudi strani komisije, razpolaga s temi sredstvi. To so recimo pri nas je zdaj sta dva taka glavna vira za dediščino. Ena je so kohezijska sredstva, redna, ne? Eno so pa sredstva za odpornost in zelo tukaj pokrizna, ne, sredstva. In s temi upravlja pravzaprav država, v tem primeru Slovenija, ne? In tukaj so projekti, se samo izvajajo na ravni posamezne države. Medtem ko so tista sredstva, s katerimi razpolaga Evropska komisija, ne? Lahko različne formacije te Evropske komisije, pa običajno zahtevajo, da so deležniki v določenem projektu iz vsaj treh držav Evropske unije, ne? Ali pa tudi pridruženih članic, ki že imajo možnost, recimo, sodelovati v takem financiranju, ne? Tako da takrat, ko imate več držav, ne, več nosilcev oziroma partnerjev iz različnih držav, je to še dodatna težava, ne? Ker sem bila jaz udeležena v teh čezmejnih ali pa transnacionalnih projektih, smeri se je nekdo, en partner, ki je šibek člen, ne? Morate posebej paziti ravno na tistega, ne, da so vsa gradiva že pri prijavi dobro narejena, ne, in potem tudi, da je izvedba tekoča. Tako da tukaj so veliki zapleti. Tako da v teh primerih so zmeraj geografsko zapletene zadeve, ne. Lahko so pa potem tudi glede na samo vsebino, ne. No, zdaj bomo pogledali na hitro nekaj primerov, ne. Recimo spremembe namembnosti, ne. To, kot sem rekla, v tujini je to običajno, ne, da se dediščine, recimo tukaj so to cerkve, ne, skozi projekte daje novo namembnost, ne. Tu obstaja tudi publikacija na to temo, boste videli, tukaj imam link na njo, ne, kjer lahko pogledate še detajle. Pri nas se tudi v nekaterih primerih, recimo, sakralni objekti spreminjajo svojo namembnost. Se kdo spomni mogoče? Sinagoga v Mariboru. Točno, ja. Še bolj značilen primer pa je seveda Ptuj, ne, Dominikanska cerkev, Cerkev, ja. ne, ki je bila najprej del muzeja, ne, Ja. zdaj pa je koncertna dvorana. Pa jih teh primerov še kar nekaj, ne. Ampak značilno pa je, ne, da v protestantskih deželah, ne, je pa to običajno, da zapirajo cerkve, ne, in da Bi jih mislila reči, ja. V enem Amsterdamu je čisto normalno, ne, videti. Se zdi ja. tista, prav v centru Amsterdama je tista slavna cerkev, se Hotel. zdi. Ne, hotel, galerija je nekaj takega. Vse Ja, ampak je sorte tudi imajo. veliko hotelov, a ne? Ja, hoteli so tudi zabavišča oziroma gostilne, Ja. Je pa tudi ne? res, da imaš na Nizozemskem WC v cerkvi. To je pa že itak, ja. Pa tudi to sem jaz v Nemčiji doživela, pa tudi takrat smo bili še čisto mladi, smo šli enkrat v Nemčijo, tako. Tam lahko ješ tudi v cerkvi, ne, ker pred mašo in po maši, da sem polna, ti dobiš sladkarije, dobiš čaje, dobiš vse. Pa kljub temu so cerkve prazne, Ja. če pomaga. Ja, mislim, da se bomo zelo v kratkem začeli srečevati tudi s tem, ja. Tudi, ja, tudi. Tudi.
No, to so pa pač neki mehki projekti, ne? Ko so nekako ohranili te lesene hiše, ne? Na ta način, da so začeli tukaj prirejati neke lokalne dogodke, ne? In sama hiša seveda ni ostala, ni bila ne vem kako obnovljena, ne? Ampak so pa seveda dosegali, da je živa, da se nekaj dogaja, ne? In se služi svojemu novemu namenu. Ne? Lahko se potem tudi take stvari dogajajo, recimo prav investicija v obnovo mlinov Patmos. na Patmosu, ne? Ekonomsko verjetno ti mlini še niso zelo, zelo potrebni, ne? Ampak so pa zelo privlačni, ne? Tukaj pa recimo v tem primer, ne, ko na Irskem, ko zelo veliko dajo poudarka, ne, na to, da pedagoške programe ob recimo arheoloških punktih prirejajo, ne. To so pač neke tipične reči, ki jih lahko vsakdo pravzaprav z nekim malo večjim naporom, pa ne prevelikimi sredstvi izvede. Ne. To je pa en primer v Belgiji, ne, gre za industrijsko dediščino, neko mesto, ki pravzaprav že skoraj bilo na robu propada, ljudje so se izseljevali, ker so rudnik zaprli, ne. No, so z sredstvi države, ne, pa mislim, da tudi Evrope, dosegali, da se je tukaj začelo pač nekaj dogajati, muzejski program, Se določene tak primer, dejavnosti in tako naprej, ne. tak primer sam s toliko večji in s toliko večjo investicijo je bil seveda Bilbao, ne? V bistvu Ja, neko ja. zapuščeno industrijsko mesto, Ja. brez vsega, vsi so se izseljevali, Ja, res je, neki ja. geti so se začeli pojavljati, ne? Bilo No, pa se te tudi grozne, mislim, tega je grozne. precej, recimo tudi v Veliki Britaniji, ne, Ja, za te industrijske. Newcastle, recimo potem Glasgow tudi, ne. To so bila vse velika industrijska mesta, ki so potem dobila čisto nove vsebine, ne. No, to je pač en manjši projekt, to je Luksemburg kot majhna država, ne, je sodeloval, ampak mislim, da so kar uspešno to peljali. To je spet ista zadeva, ne, zakaj sem dala. Ker seveda, tukaj pri tem, zato sem ga še enkrat hotela pokazati. Tukaj je šlo za financiranje tudi z več virov. Ne, oni so načrtno recimo se prijavljali na različne razpise, ne, in potem imeli so pa neko skupno vizijo, skupno strategijo, ne, se stavljali te koščke kot mozaik, ne, in šli pravzaprav v eno zaželeno smer. Tako da so pravzaprav, to je trajalo recimo 15-20 let vse skupaj, ne, ampak po določenem času se je pa le pokazalo, da je bistveno zadeva napredovala. Tako da to jaz tudi svetujem, recimo pri nas, ne, ne mislim, da bo zdaj se boste prijavili na en razpis, pa boste dobili vse od A do Ž, ker ni toliko denarja ponovadi, ne, da na razpolago. Če pa imaš zadevo lepo postavljeno, ne, potem pa lahko gradiš, ne. To sem dala v ta pregled, ki mi zdi en tak dober primer iz Nikozije, ne. To je zelo na meji pravzaprav med Turško in ciprskim delom, ne. In so naredili ta kulturni center, ne, ki služi obem skupnostim.
Tako da so dejansko ta, pa še rešili so neko arhitekturo modernistično iz 30-ih let. Tukaj imajo potem noter tudi neke delavnice, razne druge aktivnosti, ne, več vrst dejavnosti, s katerimi ohranjajo pač te socialne, oziroma gradijo na novo socialne vezi, ne, med umetniki in javnostjo, in potem tudi živi. No, en tak procesni primer je tudi recimo ta srednjeevropska pot železa, ne, tukaj mislim, da tudi so ravne, ne, Ja, na Koroškem vključene. tako. In so kar precej stvari naredili, ja. Ja, ne. Čeprav gre spet, kot rečeno, za nek skupen projekt, ki pa ga ne moreš financirati v enem kosu, ne, pa ga gradiš pravzaprav postopoma, ne. In nekaj podobnega je tudi tale pot železne zavese, ne. Železo je oboje v naslovu, ampak gre za drugo reč, ne. Pa mislim, da je tudi kar zaživela ta zadeva. Aj pri nas kdo v tej železni zavesi? Ne, mislim, da ne. Po moje so, veš, mi nismo bili del železne zavese, mi smo bili na drugi strani. Se, ja. Formalno, ne? Formalno, ja. Glede na to, ja. Ne Pa vem, sej, lahko mogoče bi bili pa lahko z druge strani zraven. pa. Ja, mogoče pa je, ker veš to, kar je Goriški muzej imel, ti stolp, ne, stražni. Ja. Mogoče pa je, no, to pa, mogoče sem narobe rekla, prehiter, ne. Bi bilo treba Kajo široko vprašati. Absolutno. A Ona ne? bi ti takoj povedala, da jo nikoli ni bilo, sploh ni obstajala. No, zdaj so pa to, ne, tiste stvari, ki sem že zadnjič govorila, kje smo mi kratki, ne, ne pridemo daleč, pravzaprav. Recimo Krumperk, ta srečen, ne, Ja. pa Velika planina, pa Sečovljske soline, ki so ena vsako leto večja žalost. Katastrofa. Pa Lipica, ne, ki pa tudi ima fulejnih problemov. Ne vem, je bil kdo zadnje čase v Lipici? Ne. Lucija, stike bila. Nismo bili, ker toliko stane, da sploh raje ne ponudim kot možnost. Nimam budžeta za Lipico in z družino. S tem, Ja, da nikomu ne upoštevam. jaz sem sicer nisem bila tam, ampak sem gledala fotografije zdaj prenove tega Ja. hotela, kaj že je. Kaj je res? Čakaj, kako je že bil? Po tistem kojnu je majestozo, ja. Majestozo, Ja. to sem Majestozo, tudi mislila, majestozo, ja. kaj so naredili. Mislim, ena fasada taka, zdaj ne znam niti dobro povedati, ki je Ne oblečena kot v problem. ene take late, kot na kozolcih. Si lahko poiščeš po internetu. Ja, mogoče. Poskusi, no. Ja. Ker če je prehudo, potem rajš ne gremo pogledat. Mene je šokiralo, moram reči. No, pa zdaj pa vsaj za zaključek tudi dva naša dobra primera. Eden je tale iz Maribora. Marija, kaj so pa Ja. tu naredili? Tukaj vidite zraven že novo stavbo, ne, na spodnji fotografiji. Ja. Fakultete za informatiko, računalništvo, ne vem, kaj še vse, ne. In oni so potem tudi s evropskimi sredstvi odkupili to Wow. hišo in jo obnovili. Imajo tukaj zdaj seveda noter predavalnice in čitalnice in vse to. In to se Krasno. kaj se da narediti. Ne. Kaj pomeni nekaj takega imeti, no? Za fakulteto, pa za ljudi, ki so tam, ne? Super, A super. ne, da. Kje je to? Maribor. Maribor. Center Smetanova, kot rečejo. Pa še ne Wow. ime. Smetanova je ta pravi vhod. To je na levem bregu, ne, v centru pravzaprav. Ta zunanji del centra.
proti Koroški na zahodu. Ja, To super. je že nekaj let, kar so to naredili, tako da je res pohvalno. Ne? Druga je pa tale, ki je pa pred kratkim bila odprta, obnova Kazine v Ljubljani. Ne? Aha. Se mi zdi tudi zelo dober projekt. Ne? Namembnost so dali, da je to samo Akademija za glasbo. Kdo je vodil to, Jelka? To je en arhitekturni biro, drugače pa Marija Reža, ki je bila glavna konzervatorka. Tako Ja. da sem jo prav pohvaliti morala, ker res so lepo naredili. Ja, res je. So bilo pa fajn si malo pogledati. Ja. Meni sem malo čustveno vezana na tole, ker v tej dvorani sta se moj oče in mama poročila. 12. maja 1945. Moj bog. Ja, Na svobodi. ker sta že med vojno se spoznala in tako naprej, sem pa sta morala iti narazen in sta rekla, da če boste živa ostala, se boste poročila. Ne? In sta se našla v Ljubljani in sta se šla poročiti in prav, da so plesali pa vse zmešani tukaj v škornjih. Dobro. Jo, Ker so bili še v uniformah. kakšna lepa zgodba. Edino, kar me veže na kazino, je tukaj spodaj, če pogledate ob vhodu, s spodnje strani, kjer je bil kserox in kjer smo divje Ja. nosili vse Ja. kserokserat, se spomniš? Ja, to je Potem... bilo od tega inštituta, ne za novejšo zgodovino. Ja, je potem je bilo, to se je sčasoma, ne, seveda, ker je bila ta barva nanešena v plasteh, skupaj zleplo vsi listi. Ja. Ampak to smo vse hodili na kserox. Ja. Ja. Skratka, kaj je to pomenilo, ne vem, če veš, Tanja, ampak to je pomenilo fotokopiranje. Ne vem, če se še reče tako, ampak takrat je bil to Xerox, ne, Ja, ker verzi je knjiga. tovarna Zaradi tega, ker je bila tovarna, strojev. ker je bila Ja. maščevina. Ja. Ok, super. No, Dobro. to je to, kar sem jaz pomenila danes.